Danes v temi dneva pretresljive zgodbe ukradenih otrok. SDS predlaga referendum glede azilnih domov. Lepo pozdravljeni. V državnem zboru na seji komisije je svojo pretresljivo zgodbo povedala Zdenka Pukmajster, ki ne ve, kaj se je zgodilo njenemu novorojenemu sinu. Saj so ji jugoslovanske oblasti takoj po porodu otroka vzele in ga nikoli več ni videla. Kasneje so trdili, da je otrok umrl in da je na poti na pokopališče. Predsednik Društva za istino in pravdo in član vladne komisije Republike Srbije je na začetku svojega pričevanja na to temo poudaril, da je takšnih zgodb na območju nekdanje socialistične federativne republike Jugoslavije veliko, ter da so ene najbolj pretresljivih, saj je bilo prizadetih mnogo družin. Poudarja tudi, da še danes mnogi omejujajo, da se resnici pride do dna, ker so bili odgovorni v domnevnih krajah otrok. Pobudnica že druge razprave o tej temi na komisiji državnega zbora v tem mandatu je bila aktivistka Simona Š. Kalan iz društva Izgubljeni otroci Slovenije, ki pomaga materam iskati otroke, ki naj po rojstvu ne bi umrli. Gospa Kalan, lepo pozdravljeni. Hvala, da ste se odzvali na naše povabilo. Hvala vam za povabilo. Glejte, kaj je novega na področju ukradenih otrok iz 70-ih, 80-ih prejšnjega stoletja? Ja, naše društvo Izgubljeni otroci Slovenija se trudi mamicam čim bolj pomagati v skladu z našimi možnostmi in pooblastili. Pooblastil imamo žal bolj malo. Naredili smo ekshumacijo groba, kjer se je trdilo, da je otrok pokopan. Čakamo sicer še uradni rezultat sodne medicine, vendar jaz sem bila, ko se je grob podkopaval in nismo najedli nič posebnega, kar bi nakazovalo, da je pa tam res pokopan bil dojenček. Nadalje smo se združili oziroma veliko sodelujemo s Srbijo. Začeli smo tudi z Bosno in Hercegovino, ker te otroci so šli po državah bivše Jugoslavije. Ena naša mamica je tudi naredila DNK s fantom, ki je posvojen v Srbiji, rezultate še čakamo, nam niso še znani. In pa ena od naših mamic je vzorce tkiv, ki so bila oduzeta pri obdukciji, torej parafinski vzorec, odposlala v tujino, ker se ni priklonila mnenju nacionalnega forenzičnega laboratorija, torej se z njim ne strinja. Bili ste na komisiji za peticije. Želeli ste si, da bi državni zbor ustanovil komisijo, ki bi se ukvarjala s temi dejanji iz preteklosti in niste naleteli na dobra ušesa. Ne? Kako to komentirate, da koalicijskim strankam pravzaprav niso bile mar te zgodbe? Tam je bila tudi ena mama, ki je povedala svojo zgodbo, bil je gospod iz Srbije, kjer je bilo to množično še bolj, recimo, ne, kot pri nas. A vse eno ne. Kako to komentirate? Mene žalosti nerazumevanje oziroma žalosti me, da niso prepoznali bolečine naših mam. To je globoka zareza. Tako kot je rekla mamica na seji za peticije, koliko bolezni, koliko travm je povzročilo. Žal mi je, da ni do te komisije prišlo. Ne razumem, v resnici ne razumem, zakaj se je nekako tvitalo za te podpise. Jaz sicer sama nimam te aplikacije, ampak so mi mamice povedale, da se je tam nekaj lobiralo, kdo bi, kdo ne bi in kdo bi bil posledično tudi predsednik komisije. Mi mislimo, da je preiskovalna komisija dobra zadeva za naše mamice. Mislim, da bi se v tem primeru bolj detaljno posvetili preiskavam in imeli tudi več pooblastil. Jaz jih sama žal nimam. To pomeni, da bi tudi tele mame lažje prišle do svojih otrok in obratno, če bi komisija začela z delom. Vsekakor. Vi ste se povezali tudi z društvom iz Srbije, z gospodom predsednikom, ki je bil celo čuvan od policije 2 leti, ker se ukvarja s to stvarjo?
Ja, mi smo se povezali z Društvom za istino i pravdu o bebama. Predsednik društva je gospod Radiša Pavlović, ki je hkrati tudi član vladne komisije Srbije. Jaz sem ga tudi povabila na sejo za peticije človekove pravice in enake možnosti, kjer je predstavil, kako je Srbija stopila nasproti v primeru, ki ga imamo tudi v Sloveniji. Mi smo žal še zelo daleč od njih. Upam, da bo tudi za naše mamice posluh. Je pa, bi mogoče še to dodala, ja, Radiša Pavlović je bil čuvan strani policije, 2 leta je imel policijsko zaščito. Zelo nevarno je to delo. Nikoli ne veš, kdo je na nasprotni strani. Vsekakor pa to niso naši prijatelji. So pa ti ljudje najbrž to, ti ljudje ti, ki so sodelovali v tem in hočejo na vsak način ta dejstvo prikriti? Upravičeno sumimo, da je temu tako in da se te korenine še niso posušile in še vedno je nekdo, ki ne želi, da mamice izvejo, kaj se je zgodilo z njihovimi otroci. Nikoli nisem trdila, da so vsi otroci živi, ne morem pa se prikloniti dejstvu, da so vsi umrli. Menim, da smo imeli tudi takrat, zelo radi rečejo takrat, dobro zdravstvo. Če pa so otroci umrli, potem mamice želijo vedeti, kje so pokopani. V primeru Maribor smo poslali uradni dopis od 23 grobnih mest, ki smo jih iskali. So nam iz pokopališča odgovorili za eno grobno mesto, pa tudi od tega niso najbolj sigurni. Torej, nas zanima, kje so ti otroci, če so zares umrli, kam jih... Če govorijo resnico. Če govorijo resnico, kam torej, so jih pokopali. To so bile mamice, ki so jim otroka sploh niso pokazali, zbudile so se, otroka ni bilo več, trupla nikoli pokazali. Zdaj pa se dogajajo različne stvari, ki kažejo na te dogodke z preteklosti, namreč nekateri posvojenci ugotovijo, da so posvojeni, in začnejo iskati starše in stvar je prišla tako na dan. Ne? Tako. Velika težava je ta, da posvojen otrok nima pravice do seznanja o bioloških starših, če se le te ne strinjajo. Torej, posvojen otrok, ko pride na center za socialno delo in želi stik z biološkimi starši, če biološki starši stik zavrnejo, se tukaj zadeva ustavi. Kaj pa, če so starši umrli biološki? Če so starši umrli, načeloma bi imel otrok pravico. Ampak, veste, mi smo sodelovali veliko tudi z informacijsko pooblaščenko in sem ji izredno hvaležna za vso njeno pomoč. Na koncu se izpostavi, da gospa socialna delavka, pač zaposlena na določenem centru za socialno delo, odloči. Torej, ne spoštuje se mnenje informacijske pooblaščenke, ki pa je le organ v tej državi. Imeli smo tak primer, zato lahko rečem, odloči se socialna delavka, ali bo temu otroku predala spis ali ne. Kaj si pa vi želite v najboljšem scenariju? Gotovo, da vse mame najdejo svoje otroke, vsi otroci svoje mame ali vsaj resnico? Resnico. Mi si želimo samo resnico. Torej, tako kot sem rekla, če je otrok umrl in če trdijo, da so otroka pokopali na določeno pokopališče, potem želimo vedeti, kje to je. Pokazalo se je, da niti ne vedo, kje so ga pokopali. Se pravi, a je ta otrok res umrl? A lahko verjamemo? Zadnjič je bil naš gost, poslanec, gospod Tanko, ki je rekel, da to ni šlo za posamezne zdravnike, babice mogoče, ki bi to počeli na svojo roko, mogoče prodali dojenčka za denar. Ampak da je bilo to sistemsko. Nam lahko to opišete in zakaj? Ta sistem ni bil samo v Sloveniji. Sistem je bil enak po celi bivši Jugoslaviji. Zakaj? Seveda najprej zaradi denarja. Druga stvar, ki je bila pa zelo pomembna, da zakonci, ki ne morejo imeti svojih bioloških otrok, prikrijejo resnico, torej da ne morejo imeti otrok in na tak način pridejo do otroka. Na način, ki ni človeški, ki ni sprejemljiv.
Zdaj tlele pozivate naše gledalce, da lahko tudi donirajo vašemu društvu, tako pomagajo k raziskovanju, pa tudi najbrž mame ali otroci, če se prepoznajo kakorkoli v tej zgodbi. Mi smo v okviru društva naredili tudi našo spletno stran. Izredno sem hvaležna eni naši mamici, ki je svoje znanje nam brezplačno podarila in to spletno stran izdelala. Naše mamice pa pomagajo društvu na način, seveda, da pridobivajo dokumentacijo, kolikor lahko, in pa da izdelujejo izdelke. To so izdelki naših mamic, na katere sem jaz izredno ponosna. V bistvu so to izdelki, ki so narejeni doma, ki so narejeni iz rok naših mamic in ki so vsakodnevno uporabni. To so, tukaj imamo naše izdelke. Recimo ena taka citrusova svečka, naravna seveda. Potem je tukaj en tonik za čiščenje obraza, oziroma lahko ga tudi, če nas nekaj piči, našpricamo, in to je kokosovo maslo za telo. V zameno za dobrodelni prispevek, donacijo mi potem podarimo, oziroma si lahko tudi sami izberejo, kaj bi želeli. Izdelko je seveda še več, ne mamice znajo delati krasna ročna dela, jaz danes nisem imela možnosti vsega prinesti s sabo, ampak moram pa pohvaliti mamice, da so zelo aktivne in svojimi močmi pomagajo društvu. Poleg občutka, da so naredili dobro delo, bodo donatorji dobili tudi takšno darilce. Dajte nam povedati še malo o številkah. Koliko predvidevate, da je bilo v teh otrok v celoti ukradenih? Koliko v Sloveniji? V Sloveniji trenutno zastopam 80 mamic. Zdaj, seveda, policija bi rekla, mi nismo dobili toliko primerov, in to je res, niso jih dobili, ker se mi ni zdelo pomembno, da se jim to preda. Se pravi, v tej dokumentaciji sem jaz že videla nekaj, kar v nobenem primeru policija niti ne bi pokrivala. Gospod Radiša Pavlovič je naredil eno analizo. 200 tisoč otrok iz vseh držav bivše Jugoslavije, torej od Kosova do Slovenije, je ena taka številka. Lahko da jih je več, lahko da jih je manj, ampak po njegovi analizi je ta številka nekako relevantna. No. Kaj sledi, kakšne so vaše zdaj prioritetne naloge v okviru dela v društvu? Naše prioritetne naloge v okviru našega društva so, da najdemo čim več posvojenih otrok. Seveda je to težko, ker moramo vedeti, da posvojeni otroki v večji meri ne vedo, da so posvojeni. Na to smo naleteli že večkrat. Posvojitelji to skrivajo, seveda. Mi smo se povezali tudi s tabelo bivše Jugoslavije, kjer so vneseni podatki mamic, ki iščejo svoje otroke, in otrok, ki iščejo biološko družino. Naredili bomo vse, kar lahko. Če me vprašate, če pričakujem še kakšno pomoč strani države, seveda ne več, ker smo videli, da tudi do zdaj niso bili najbolj na naši strani. Nas pa to seveda žalosti, predvsem moje mamice. Ko rečem moje, veste, jaz sem z njimi skoraj pa 24 ur na vezi in one so moje mamice in mi smo kot ena velika družina in tako bo tudi ostalo. Veliko uspeha pri vašem delu še naprej in mogoče se bojo pa stvari spremenile, ne, tudi na državnem nivoju. Upajmo. Hvala lepa. Poslanska skupina SDS je marca vložila dva predloga za razpis posvetovalnega referenduma, in sicer o zaupanju v vlado Republike Slovenije, ki jo vodi dr. Robert Golob, ter o nastanitvah nezakonitih migrantov v Republiki Sloveniji. Policija ne objavlja več podatkov o številkah nezakonitih prehodov za vsak mesec. Nezakonito prehajanje meja trenutno predstavlja največji varnostni izziv za Slovenijo, pa tudi za druge države, članice Evropske unije. Poslanska skupina SDS predlaga posvetovalni referendum o nastanitvah nezakonitih migrantov v Republiki Sloveniji z naslednjim vprašanjem. Ali ste za to, da se v Republiki Sloveniji gradijo novi azilni domovi in njihove izpostave za nastanitev nezakonitih migrantov? Naš gost je poslanec SDS Andrej Kosi.
Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, obeta se nam kar lepo število referendumov. Stranka SDS pa predlaga referendum o azilnih domovih. Zakaj ste se tako odločili? Ja, to nas je spodbudil sklep vlade iz 29. februara letošnjega leta, ker je bil sprejet brez vednosti lokalne skupnosti, da se torej na območju mejnih prehodov v Središču ob Dravi in pa na Obrežju organizirata izpostavi azilnega doma. Kljub nelagodijo lokalne skupnosti, kljub številnim sklepom, ki so lokalne skupnosti sprejele, kljub številnim podpisom takšnih prebivalcev kot peticija zoper temu sklepu, kljub izredni seji odbora za notranje zadeve v državnem zboru, pač vlada od tega ne odstopi. Zato smo se v Slovenski demokratski stranki odločili, da podamo torej referendumsko vprašanje, ali se državljani in državljanke strinjajo s tem, da se na območju Slovenije dodatno izpostavlja azilnega doma, kajti menimo, da bi vlada morala sprejeti druge ukrepe, s katerim bi zajezila številne prihode ilegalnih migracij na ozemlje Republike Slovenije, ne pa s tem, da dejansko ne izvajamo dobenih ukrepov, s katerim bi zajezila, ampak prav obratno gradimo torej dodatne kapacitete, kjer jih bomo namestili, kar pa seveda pomeni dodatne stroške, torej od nakupov teh postelj, tudi prehrana, tudi teh zabojnikov, kjer bodo bivali, prav tako pa tudi številne migracije na tla ozemlja Slovenije pomeni tudi povečano varnostno tveganje in pravzaprav to se tamkajšnji prebivalci bojijo, kajti dejstvo je, tako kažejo številke v Evropi, torej v tistih ciljnih državah, kjer migranti dejansko bivajo, kakor tudi v Sloveniji, da se število kaznivih dejanj, torej, kateri povzročitelji so državljani iz tretjih držav, torej povečuje in državljani se seveda upravičeno se temu bojijo, kljub temu, da vlada zagotavlja, da bo pač za varnost poskrbela policija, ampak vseeno menimo, da je to vse skupaj premalo in da bi vlada morala imeti neke druge ukrepe, s katerim bi lahko zajezila migracije. Katere ukrepe pa bi, recimo, potegnila vaša vlada? Zdaj, dejstvo je, da je ta vlada začela z ustranitev ograje. Čeprav mogoče res ograja nima, ne more v celoti preprečiti prihodov migrantov torej na ozemlje, vendar daje jasen signal torej migrantom, da v Slovenijo torej bo zelo težko, da imamo ograjo, da damo signal, da tu je meja in da dejansko niso zaželeni, da prihajajo torej na ilegalni poti. To je prvi ukrep, torej, da se ograja ne ostrani oziroma še dodatno gradi, da se tudi ukrepi prisotnost policije, moče tudi s pomočjo vojske na meji, s katerim bi torej preprečevali te prihode. Potem so pa tudi mednarodni pritiski, ne nazadnje na sosednjo Hrvaško, kajti zdaj vemo, da je šengenska meja torej na zunanjih mejah Hrvaške in vkoliko torej migranti prehajajo preko Hrvaške v Slovenijo, je to znak, da Hrvaška nekako ne dovolj ščiti torej zunanje šengenske meje Evrope, da torej ta meja, torej to varovanje ukrepi in s tem prepreči več število vhodov v Slovenijo. Tudi to, da predsednik vlade govori o tem, da se ilegalne migracije rešujejo tako, da se je legaliziralo, torej bi vse dejstvo, bi torej v vsej javnosti, vse medije govorili, da dejansko se Slovenija zoprstavlja tem ilegalnim prihodom, kar bi potem dalo tudi mednarodni voda, mednarodni mediji tem tihotapcem in pa tudi migrantom znak, da pa pač Slovenija je v zemlji, ker nekako niso zaželeni, tako kot je to naredila mogoče Mačarska ali pa tudi druge države, ki vedno bolj zaostrujejo to migrantsko politiko. Ne zanje tudi Italija bo preusmerila ta migracijski tok na ozemlje Albanije, kar pa ima negativni vpliv na Slovenijo, kajti posebnosti pričakujemo, da bodo ti migranti torej obrali to zahodno balkansko pot in bodo potem številično prehajali tudi v ozemlje Slovenije. Dr. Robert Golob pravi, a ni boljše, da prestrežemo te migrante tam na meji in da jih tam zadržimo, kot da jih in počakamo, da gredo sami, ne? Kot da jih peljemo čez celo Slovenijo pa v nek drug kraj. Ja, to je zdaj pač njegova teorija. V glavnem je tako, da pri teh prehodih, ilegalnih prehodih, gre za zlorabo azilnega sistema. Dejstvo je, da ti migranti imajo možnost zaprositi za azil torej v nekaterih drugih državah, ne nazadnje, torej, če prihajajo iz Maroka, Afganistana, Pakistana, Turčije, torej redo čez številne države, ki so varne države, in tudi zakon o azilu torej govori o tem, da je tretja varna država tista država, kjer ima možnost torej vsakdo zaprositi za azil.
Tako da zdaj, ali tam ne zaprosijo oziroma zaprosijo, pa to zlorabijo. Dejstvo pa je, to tudi priznala ministrica za notranje zadeve, da se azilni sistem zlorablja. Torej tako način, da se azilni domovi dejansko porablja kot neke vrste začasna prenočišča. Torej, migrant prije na mejo, izrazi namero, da bo zaprosil za azil, seveda se ga namesti v azilni dom, tam je pač nekaj dan, dva, tri in potem nadaljuje pot proti ciljnim državam. Res je, da redki ostanejo v Sloveniji, je pa pač problem, da pač ti ljudje potem se prosto gibajo, najbolj so da to občuti Ljubljani, ker pa potem izvajajo ta kazniva dejanja in torej to nelagodje in tudi ljudje, torej prebivalci, tako mesta Ljubljana kot tudi tisti, ki po mestu torej se gibajo, nima več občutka varnosti. In zato tudi nasprotujemo temu, da na tako majhnih podeželskih področjih, recimo kot je občina Središče, kjer je skoraj 2000 prebivalcev, bi potem namestili nekaj 100 migrantov, kajti dejansko delež med številom prebivalcev in pa številom migrantov je znatno večji, kot recimo delež v nekaj urbanih naseljih, kjer je več tisoč ljudi prebiva. Gre pa tudi davkoplačevalski denar za vsakega migranta, ne? Dejstvo je, seveda vsak migrant nastane, tudi prevoz v azilne domove, prehrana, vse to, kar vam moramo nuditi, tudi zdravstveno oskrbo, tam se jim seveda nudi, medtem pa, ko naši državljani, pa tudi, ko smo bili priča še lansko leto, potem cela noči čakajo pri zdravniku, da dobijo svojega zdravnika, čakalne dobe se podaljšujejo. In seveda, to je upravičeno, so vse to argumenti, s katerimi so potem ljudje nezadovoljni. Pa tudi iz zadnje tarče je bilo razvidno, da nekako v Evropski uniji ne razmišljajo, da se ne razmišlja o dobrobiti migrantov in kako bi jim pomagali in se ne zmerja tistih, ki razmišljajo, kako bi migrantsko krizo rešili. Ne? Da v bistvu vsi razmišljajo o tem, kako to krizo rešiti. Ne? Ni prostora za prevelike populizme. Ja, zdaj že sama politika Evropa je bila tista, ki je dejansko privabila te številne migracije na evropska tla, torej ta odprtost, kajti politika Evrope ni temeljila na neke reševanje demografskih težav, s katerim se Evropa obada, torej drastično, da smo pač prebivalstvo se stara, imamo pomanjkanje delovne sile in tako dalje. In namesto, da bi reševali neke ukrepe za demografijo, smo torej odprli meje, privabili te ljudi, s katerimi smo pač mislili, oziroma so ti evropski politiki mislili, da bodo to reševali, torej ta pomanjkanje delovne sile. Vendar je treba razumeti, da pa prihajajo to ljudje iz druge kulture, iz nekaj drugega načina življenja in se zelo težko integrirajo v družbo, kakršno je pač Evropa skozi vsa ta leta obstoja spostavila. In to se pojavlja potem težave. Zdaj v Nemčiji govorijo o drastičnem povečanju kaznivih dejanj, ki jih izvajajo pač ti državljani oziroma ti migranti. Tudi stroški so zelo veliki, vse dve tretjini teh migrantov živi na strošek družbe. Torej ni to, kar niso so pričakovali. Rešili, torej niso rešili te težave, vse nas se ne zaposlijo, ustvarjajo se geti, kar tudi policija ne upa in tako dalje. Seveda je kot Slovenija, kot del Evropske unije, potem tudi žrtev neke te napačne politike. Zdaj se ta pakt nekako spostavlja, torej da bi bilo ostrejši politika tudi na zunanji meji, torej da se tam že prestreže, da se vzamejo prstni vtis in tako naprej, da se potem vsakem vodi evidenca, kajti tudi sedaj, če vrnejo migranta nazaj, se potem vrne, torej spet zlorablja ta zadevo, ta sistem, azilni sistem. In nekako tu se seveda zadeva zaostruje, čeprav po mojem mnenju ne dovolj, kajti treba razumeti, Evropa ni pač, bi rekel, neki posoda brez dna, pač imamo tudi število zemljsko omejitev, tudi število prebivalcev in že prihaja do neke vrste zamenjava prebivalcev, tudi do islamizacije Evrope in tako dalje in vekoliko bo se to še dolgoročno nadaljevalo, se po mojem mnenju v Evropi ne piše kaj dobrega. Hvala lepo za te odgovore. Hvala tudi vam. Gledali ste oddajo Tema dneva. Ostanite v naši družbi še naprej in lep pozdrav.